Takoj, to dopo treba. Dan zjutraj mi je poslao da ne mu pošlem ID i karticu. Takoj, takoj. Dej, dej. Ej. Sam rekao, moram slikat. Evo, mi da se že live, tako da dobrodošli. Danas imam tukaj gospoda Drinovca, dirko praktičen po celi Aziji, Evropi, zdaj pa še na Bližnjem vzhodu. Kako si? Ja, odlično. Prišel, evo, da se malo pogovoriva. Koliko časa si zdaj v Sloveniji? Zdaj sem bil, zdaj to zadnjo, en teden. Okay. Prišel sem iz Kazahstana. Se pravi, midva sta se spoznala v Dubaju, ko sem bil jaz, kako en mesec nazaj. Ti si takrat letel direkt v Kazahstan, na, kaj je bila neka dirka za svetovno ali Ne, kako. ne, ne, jaz sem letel v Kazahstan za biatlon. No, sej, Ja, za biatlon. tako ja. Jaz sem šel iz Dubaja domov, prepakiral, šel v Kazahstan za 14 dni z mladinsko biatlonsko reprezentanco, kot serviser pa kot fizioterapevt. V bistvu tle je bilo bolj servisno delo, ker pač za fizioterapijo enostavno zmanjka časa. Tako da ja, bili smo 14 dni tam, pa zdaj sem prišel nazaj, bom odvozil dve dirke, eno sem že, v nedeljo Izolo, zdaj v četrtek še Vipavo, v petek pa na avion, pa grem še dol malo podirkat. Za koga ti tukaj voziš? Zdaj sem se zmenil na Bledu. Zaradi tega, ker prej sem vozil v Kranj za Savo, za kolesarski klub Kranj, ampak glede na to, da so Conti ekipa, mi je pol v Dubaju vse v vodo pada, ker ne morem kombinirati. Bled je pa klub ekipa, pa sem zadnjič poklical pol Mateja Stareta. Sem rekel, dej, lahko vozim, je rekel, ni problema. Ja, Tako da itak smo jih se kar, poznaš, ne? ja, smo se kar hitro zmenili. Če v Dubaju boš pa zdaj vozil z isto ekipo, kakor Grega? Ja, tako ja. To imamo pa zdaj na dirko, se pride tudi Johnny Hoogerland, pa ta še Nizozemc, ki je šprinter. To je zdaj ta Ramadan dirka, se pravi, dirka se zvečer, ob 10. zvečer je štart. Ne vem, Grega je rekel, da ta dirka pač za njihov klub, da to ful pomeni. In da je tako, kot zmeraj, treba zmagati. In kdaj greš? Kdaj greš dol? Zdaj grem v petek letim. V nedeljo pa dirka. Ne, dirka je pa mislim, da četrtek. Se pravi, Ja, imaš še en une teden. dva prideta malo kasneje. Mislim, da prideta 27, ki ima, ne vem, ima ta še neke dirke. Jaz sem tudi malo mislil, da bi še Adrijo vozil v nedeljo, a ne. Tle prinesem pa, ki je rekel Grega, da je rekel, prid malo prej, da se navadeš, pa spet malo vročina, pa še ponoči dirka. Je rekel, prid malo prej. Se kar uživanje tam. Ja, malo Gregu za drušno, da mu na dolgčas. Daj, bova šla midva še nazaj na dirkanje, pa mi najprej, mi sam povej, da ti tudi mogoče folk malo bolj spozna, kako si sploh prišel v kolesarstvo, kaj si študiral, tako malo backgrounda vse. Ja, jaz sem prišel v kolesarstvo dosti pozno. Jaz sem bil do leta 2014, se pravi, do svojega 23. leta sem bil v nordijski kombinaciji, se pravi, skoki pa tek na smučeh. Pol tam v bistvu malo ni bilo, niti ne, da ni bilo uspehov, samo videl sem, da pač nekaj napredovati ne morem, pa tudi v Sloveniji pač roko na srce ni glih razvit ta šport. Oziroma zdaj se probajo nekaj razvijati, ampak takrat je bilo pa tako, da sem rekel, nisem več videl motiva temu. Sem po, se pravi, po sezoni 2014 sem zaključil in takrat je bil brat je bil v biatlonu, malo smo se pol pogovarjali, da bi šel v biatlon, ampak tam se je pa tudi nekaj glih trenerski štab menil, tako da do junija ni bilo nič, nobenega odziva. Takrat sem pa že na par teh amaterskih dirk odvozil, in me je potegnil. In sem rekel, o, to bi jaz delal, pa da vidimo, kva bo, a ne. Pa sem bil 2015, sem bil na Franji četrt, pa drug sem bil na Alpah. In pol sem poznal doktor Miliča, sem pa poznal že odprej, ko smo pri njemu teste delali. Je rekel, daj prid na test, pa bomo videli, kaj se da narediti, a ne. Pa sem pol tam odtestiral. No, pa so me pa vzeli 2016 v Adrio, tako da sem bil en let tam. Sicer dobra izkušnja, ampak so videli, da nisem pač drug Roglič, a ne? To, kar se je nekako so vsi mislili oziroma pričakovali, sam jaz pravim Rogliči, sam en. Tako da pa sem pa začel, pa sem pa šel v Kranj, kolesarski klub Kranj, me je Matjaž Zevnik vzel, takoj, tomu bom večno hvaležen, ker je res, oni v Adri so meni povedali praktično čisto na koncu, ne? Da nimam za naslednje let pogodbe, Matjaž me je vzel,
In pol mi zrihtal v bistvu že prvo sezono, da sem šel na Kitajsko dirkat na eno dirko s temi Srbi, z metalcem. Pa se je pa začel, pa sem pa jaz tam kontakte dobil, pač še na etapo sem tudi zmagal, tako da so malo je bilo zanimanja, ampak najbolj pomembno je pa bilo, da sem kontakte dobil. In sem šel pa še isto sezono, še v Indonezijo na eno dirko je, tudi s to nizozemsko ekipo. Tako da ja, pa sem se pa v ta sistem nekako pelal. Vsak let sem hodil dol v jesen dirkat. Tako da ponavad sem šel, še zmeri sem ostal v Kranu v klubu. Tako da sem dirkal nekako do avgusta v Kranu. Pol pa v Azijo, pa do zime v Aziji. Se prav brez počitka skozi. Ja, jaz tako no, jaz kolesarstvo dojemam, pač meni je dirka. Meni, jaz uživam, ko se dirka, jaz samo išem, da se kaj dirka bom šel, nisem uno, da bi zdaj pa res. Se rad treniram, včas še preveč, ampak dirka ne tiska me vleče. Okej, okay. Di mi povej, kakšna pa je primerjava Azija, Evropa, se pravi dirke, mogoče tudi nagrade, organizacija, tako pač vse? Tako bom rekel, kar se nagrad tiče recimo te azijske dirke, vsaj pred COVID-em, ker zdaj itak Kitajske ni več, Kitajska praktično nima več dirk, Indonezija se počas pobira, Malezija tudi, tako da drugače so bile pa res dobre nagrade. Se je splačali iti podirkati, tudi ta prve parkrat, ker sem šel, sem si mogel sam karto kupati, ampak mi ni bilo nikoli problem, ker sem vedel, da bom dobil nazaj siguren, pa še več, a ne. Okay. Tako da, kar se same organizacije tiče, so bile dirke vrhunsko organizirane. Res, hoteli dobri, vse zorganiziran, pobrali so te na letališu, pelali v hotel. Tako, tudi sam nivo dirka ne, je visok, zaradi tega, ker poleg teh evropskih ekip imaš tudi v teh lokalnih ekipah so pa recimo, takrat so bile veliko vzhodnaki. Te Rusi, Ukrajinci, ki so pač dobri, pol kakšni Španci, Južnoameričani, oni, ki so že mehano zatonu bili, ki so prišli pač nar pobrati tja. Tako da nivo je definitivno visok. Ne moreš primerjati recimo, ne vem, z Evropo, z dirko po Sloveniji, ki prijajo tudi profi, ampak če pa primerjam proti tem našim dirkam, je pa kar na visokmu nivoju. Ok. Cool. Ne, mislim, ka meni zdaj, ko sem bil, pa smo bili, kaj je to bil, maraton v Dubaju. Ja. Pa mi že kle bilo tako, vsaj kar se tiče organizacije, ne, oziroma snemalne ekipe, pa kako je zgledali po dirki, ne, mi je vse bilo tako, ok, to pa je zdaj, pač to čist drug nivo, kakor pa pri nas. Ka to je bila dirka, kada bi rekel, ne vem, po moje Alpe za nas večja dirka, kakor je pa ta dirka bila zdaj za une, ki se v Dubaju. Ja, to je po moje približno nek isti rank, ali pa če s Franjo primerjamo recimo. Sam Franja šteje že za UCI pike, ne? Ne. Isto je pač Gran Fondo pod okrilje Mucija, isto kot ta v Dubaju. Okay. Sam recimo, ne vem, to je, ne, težko primerjaš recimo Evropo pa Azijo, ker v Aziji vse velik. To se sledi, to je bilo droni, helikopter, una produkcija in pač oni, ki organizirajo orang. Ne, pa tudi ful mi je bilo zanimivo to, da po dirki, da je bilo praktično vse zaston, ne? Ja. Tam noter pač v temu... Pač, ane sam je pa bilo, recimo, ni mogel vsak not prijeti, recimo, prišli so tekmovalci, ane recimo, ne vem, če spremljevalci, pa si mogel pa dobiti un tiket, ane. Sem jaz nisem našel. Ja, dobro, tebe so spustili noter, ker se noben ne preverja, ampak drugače smo mi dobili, kao na prštevilki je bilo še za suporterja. Aha, okej. Ja, je pa tako, ane, pač vprašanje, kaj bi bilo tle v Evropi, če bi dal 100 evrov štartnina. Ane. Pa se, mislim, se, kukaj res sem, s kom so se pogovarjali, glih ta Letour, ali kva je, Letap. Okej, Letap. Kle je bilo, koliko, 120, koliko je bila. Ja, isto, to je. Pa se mi zdi, da, mislim, saj kakor sem se z določenimi pogovarjal, so pričakovali več, ne. Čeprav uno vrečko, ko jo dobiš, so bili zadovoljni, majca noter, pa tako, pač je bilo ok. Ampak, če gledamo pa pol po, kaj se je dogajalo, pa ni bilo glih. Pač, sem se mi zdi, da ne vem, smo Slovenci tudi tako navajeni, da pol takoj kaj fertik, sam pač čim prej gremo.
Če ni, spoh, če ni spremljalnega programa. Ne? Ja, v Sloveniji, le, jaz bom tako rekel, ker sem jaz dirkal to amatersko sceno, ne vem kako izaj, ampak takrat 2015, ne vem, men se to kar malo zamera. Tako popravic povedan, po dirki, namest, da v tem pol, tako, ko smo se dobali, malo podružili, malo pogovorili, uno, samo ne je vola, kva je šlo narobe, kva ni bilo dober, uno, krči, defekti, lej, odvozu si, cel si, dej tamle se vsed, pojej tiste makarone, malo se podružimo, pa gremo dame. Vse si do tolo dobali, smo še pa cel dopolne tam se dela. Tle se mi zdi, da je tako pač vsi bi, se itak je fajn, če ti rata dober odvoza to, ne. Ampak, ne vem, dol je bolj sproščen. Recimo že, če ti povem za Hrvaško, ko imaš te gram fonde. Recimo, lani smo hodili s temi Vital Go, to so ta amaterska ekipa tle v Kranj, pač večino bivši kombinatorci tudi, pa skakalci. In smo se dobila, veš, pa smo šli na dirko, kombi smo vzeli, smo šli na dirko, ej, ful sproščen, dobre dirke tam, 100-130 km, dobre nagrade, po dirk tam malo žurke, pa zvečer dam. In je to res tako ful bolj sproščena scena, tudi med samo dirko vsi vejo, ki jim je prvem bližen mesto, ni unga tišanja naprej, če vedel, pol odpadal. Tako da, jaz sem bil presenečen. Ja, si to, se je spomnil mojih cajtov še na gorskem kolesu, tam je bilo, spoh na kakšnih dirkah, spoh na Hrvaškem, je bilo tako, da kaj je bilo konc, pa smo vedno smo pač, si vzel freja, ne, ali pa kaj, in si vedno vstal in si še pol naslednji dan dam. Tako da si še malo živu, pa ja, tako. Je bilo kar fajn. Ček, zdaj sem ti pa jaz pripravil ene par takih vprašanj, zelo simpel, sem tako, da te še malo bolj spoznamo, pa bo, v bistvu so A, B vprašanja, tako da boš sam govoril eno ali drugo. Ok. Kava ali čaj? Kava. Sladko, slano? Sladko. Akcija, komedija? Akcija. Zima, poletje? Poletje. A to je bilo zdaj, teknem smo Čeha v kolo. Ja, bo pa še malo tole, lahko še malo povem. Ne, se lahko že vmes. Aha. Lahko še kar. Lej, tako bom rekel, poletje je super, kolo, uživanci, ampak če me vprašaš iz tako za enega rekreativnega športnika, je pa teknem smo Čeh zakon. Uno, da imaš speglano progo, tam na gor v Rate, če se zapeleš ali pa na Pokljuko, sonček, tam nula, greš, odlaufaš tiste dve urce pa pol tamar na en šmoran pa nazaj dol v dolino. Ti imaš dve urce, ja. Ja ne, pač vse kukor, kjer mu paše, a ne. Ja, res je, ne vem, tudi tako, kar se tiče za cel telo ti dela. Je pa seveda, pol poletje pa kolo. Ja, jaz spomnim mojega zadnjega teka na smučeh, boleč. Pač tak, če zgledaš na smučkah k en invaliden medvedek, pol, ja, rabo bi po moje enega, da bi mi malo več povedal. Zato pa so tečaji. Ja, sej. Ja, je, težko gledate, ne. Ja, ne, pa sej, približen mi je bilo jasen, ampak še vsem, pač to, ko vidiš pa une, ki tako so uni, ki dejansko se lomijo, ok, rečemo, da sem za odtenk boljš, pa so uni, ki tako že malo drsano, tukaj nekje sem bil jaz, pa so pa uni, ki zadrsa pa naredi pita 6 metrov tam z enmu, ja. Ko pade men tebe, pa zgleda, kada je čist lahkotno, ja. Jaz pa tam se matril, ja, ok. Tako da ja, sam je pa tek na smučeh, si na spošnjo so zimski športi, so lepi, spoh, če si nekje malo višji gor, je pač zimska pravalca je tako, po moje lepš, kakor bo polet, ampak v mene tam mrz pa to. Ja, itak, lej, to, se pravim, to jaz sem ti zdaj povedal na idealne pogoje, ano, bili smo lani v Pekingu na olimpijad, ki je bilo minus 25 pihal, ki prideš noter, ki ne veš, imaš prste zmrznene, ali se boš še kdaj odstajal, ano. Se je že to, ko si mi poslal iz Kazahstana zdaj, ki ste hodili. Tudi je bilo. Sem samo rekel, kva, to je sred viharja bi tam. Ja, ma en dan je bil snežen metež, to je pihal, mrz, sneg. Ampak lej, pol, ta zadnje dva dni je bil sonček, smo uživali. Ok, dobro, takrat, ko sem ti men poslal, takrat ni bilo sončka. Ne, takrat pa ni bilo. Takrat pa sem samo še čakal, da grem v hotel, da se pogrejem. Ja, verjava, be. Ne, recimo, najbolj je to še, da lahko povem,
kaj sva rekla, ta zimska idila, pa to, ane, pa da sneg visok. Recimo, jaz gledam veliko rekreativnih športnikov, tamle se peleš na Pokljuko, recimo gor je inverzija, sonček, spodaj na megla in grejo po zim na kolo tam po unmo, kakar mrli iz megle. Ne vem, no. Pač pejt po zim pejt laufat, pejt v hribe, pejt, ne vem, nekaj delat. Seveda, un, ki si lahko prvoš Kanare, da si lahko vzame dopust, pa gre po zim na Kanarce, gont, pa ne gre. Pa to je žitak, sam ne pa da vklet na trenažerju ali pa tam po unmo. Ja, lej, vsak mu svoje. Jaz daleko opažam, so tudi določeni, ki ali jih je po en stran malo strahit že skor da ne ven, ali jim časovno ne ustreza, ne vem, ali delajo, imajo familijo pol, preden gre otroc spat, je ura že tok in da gre pol lahko ob 9. začer, to gre lahko pa pač sam na trenažer, pa pač mora se pa pripraviti, ne vem, aj to kakšen triatlon za kaj, kakorkoli, ne. Je pa res, da kaj jih midva, ne, si vsak po mojem misli, pa fuck, kva tep. Po en stran tako bom rekel respekt, da si ti cel dan na ših, da imaš familijo, pa da se ti pol zvečer da še za tisto uro na trenažer ali pa še več. Ja. Po drugi strani pa tudi res, kolo imaš na trenažerju, priješ dam, vržeš hlačke gor, gas. Pa se je tako, kaj eni, ki hodijo pa cel let v fitness, ne? Ja. Sej tam si isto, si zaprt noter in to. Znač, greja dalje. A bi šel rajš na bungee, a bi šel skočit s pedalom? S pedalom. A si že šel kaj? Ne, nisem šel. Bi šel ali? Ja, če bi bila šansa, bi šel zdaj, da bi pa glih ekstra si želel, pa ni. Ok. Joga ali pa aerobika? Joga. Ok. Pa imava kolo tek? Kolo. Pes mačka? Pes. Sadje ali zelenjava? Sadje. Morski ali gorski zrak? Gorski. Pivo ali vino? Ha! Neč več. Če bi me vprašal, pol leta nazaj bi bilo vino. Bilo boje. Tudi boje, lahko, ja. Ne, pivo drugač nisem nikoli prav umaral, ker mi je bil pač pregrenk. Če že je kakšen sajder, drugač pa vino pa zelo red, ja. Zdaj pa še pol leta ništa. Ok, pridem. Svetla ali temna čokolada? Kjerakol. Ok. Kuhano ali pečeno meso? Pečeno. Ok. Bomo pa masaža ali savna? Masaža. Knjiga ali film? Film. Ok. Dobar, sprav. Si kar dosti stvari tako odgovoril, ka sem si predstavljal. Se prav, kako si se pa, ti si bil na DIF-u si študiral? Ne. Zdravstvena fakulteta. Aha. Prav program fizioterapija tle v Ljubljani. Kako pa to, da si se odločil za fizioterapijo? Ha, ne vem. Tako je bilo. Jaz sem bil celo srednjo šolo prepričan, da šel pač psihologijo študirati. Ok. Me je ta smer zanimala, pol pa ne vem, tista zaden moment je pa pismo, me je pa fizioterapija pritegnila. Ok. Res in tako, pa nisem nikoli prej, da bi recimo kaj že masiral ali pa kar kola, ne. Uh-huh. Ampak me je potegnal in pol sem se vpisal, pa to je bilo pol tako, ne, takrat sem še nordijsko kombinacijo treniral, jaz sem prišel na faks septembra, sicer sem imel najhujiš, pač najboljši status športnika, tist najvišji, so rekli, jo, pa ti v referat, bomo ti mi prilagodili vaje, neka vaje so pa 100% obvezne. Sem prišel, kaj sem mu ne dal spisek, kdaj me na ovi, ona rekla, ker prepise. Zdaj, če sem se vpisal, se nam prepisal. Ena, pa sem pa šel od profesorja do profesorja, so mi šli pa ful na roko. Okay. Res, ono, ni bilo nobenega problema, so mi prilagodili vaje, sicer še enkrat ne bi šel čez to, ker to je bilo enostavno pač preveč. Faks, pa treningi, pa tekme, ampak lej, imam pa narejen zdaj. Tako da, takrat je bilo težko, zdaj pa v redu. Ej, kako pa, kaj pa sploh razlika med maserjem pa fizioterapeutom? Jaz bom tako rekel, pač zelo velika razlika. Okay. Pač del fizioterapije je tudi masaža in ne pomem pa, če si ti dober fizioterapeut, da si tudi dober maser. Okay. Recimo, jaz k temu, kaj jaz hodim, se mu lahko malo reklame naredim, Jernej Košnek okay. v Sebenjah. Kje je to? V Prtržiču.
On je dejansko, mislim, da ne vem, ali je naredil to wellness šolo na Bledu do konca ali jo ni, ampak on ima feeling. Okay. On ima feeling in sem bil par mrz, kjer mu dovolj mu in fizioterapeutu in maserju, tako ka me on me praktično ni noben. Ja. In je res uno, pač se jaz odpravimo, napaše vsak mu vsak. Mm. Ampak on ima res tis feeling v rokah in dober maser je lahko, pač za dobrega maserja ne rabaš zelo velik znanja, rabaš pa moraš pa imeti feeling. Mm. Ker pri fizioterapiji pa malo drugače, pa fajn, da pač veš mišice, živce, kam pač to funkcionalno anatomijo, zaradi tega, ker če pride človek s neko patologijo, z neko poškodbo, moraš ti to rešiti. In tle pa pol, recimo, če bi se mogel odločiti med enemu fizioterapeutom pa med enemu maserjem, bi šel pa raj do fizioterapeuta. Mm. Dokler pa ti greš, da ti bo on, ne vem, sprostil noge po treningu, ali pa hrbet, ali pa nekaj taga. Je pa maser, pa da te malo predrma. To. Ok, se pravi, v bistvu, fizioterapeutu greš takrat, ko se praktičen, ko imaš neko neozdravljivo oziroma, ko ne moreš tega sam z masažo rešiti. Ja, recimo fizioterapija, imaš veliko teh, kako bi rekel, podvej, ne, se pravi, imaš manualno, pa imaš z napravam, razno razne. Jaz še zmeraj zagovarjam, da zelo velik zadev se da z rokam rešiti. Se pravi, manualna terapija, manipulacije, mobilizacije, pa izobraziti je treba človeka, da tist, kar mu ti narediš kot fizioterapeut. To je samo en del. Okay. Telo rab čas, da se zacela, na? In nismo mi zdaj čarovnik deni, da me zamahnu s palčko, pa boš ti, pa boš ti dober šel od mene. Na? Okay. Doskrat se zgodi, pride človek, ki se ne more v rata obrniti, pride do mene, narediva terapijo, gre od mene reče, wow, super. Ampak včasih pa rabiš 10-15 terapij, če človeka boli že 2 let nekaj, pa pride do tebe pa reče, lej, nič mi ne pomaga, ja, lej, ne morem v eni terapiji rešiti. Okay. Recimo, imaš pa tudi primere, recimo jaz se spomnim, kaj mene traktor povozil. Ana, pač šla sva z bratom po cest, tamle v crkljah je traktor prletel iz Gmajne ven na cesto. Ja. In brat je na srečo še odvil v travo, mene pa direkt nabasal. Ana. Na srečo ni bilo nič zlomljen, razen kolesa, ki je šel ne 4 dele. Ampak jaz sem šel, naslednji dan sem šel k maserju, od se lahko omenim, Švab Jernej, on zdaj z Rogličem tudi dela. On je meni naredil dry needling, tle okrog križa, ker me je toliko enostavno, me je bolel cel hrbet. Mi je naredil dry needling, pa s temi ventuzami, ki so ta kapljika, yeah. Kamoš pa te kroge. On je mene takrat rešil praktično v eni terapiji, uno je bilo wow. Ko sem šel od njega, ko sem se v avto sedel, sem rekel wow. To je nemogoče. Okay. Ne? Sam, ko sem dan prišel, je bilo pa spet isto. Zato, ker je bil toliko high impact udarc. In v takmu primeru ti ne pomaga noben fizioterapeut, seveda ti lajša. Ampak čas. Pa sva šla, pojč, sem še 3-4 čuh nemo, po 14 dneh sem bil dober. Ok, se pravi, moraš v bistvu hoditi, če imaš kaj tazga, moraš pač večkrat iti, zato da se ti, se pač tudi mišica se mora zaceliti, ni to kar, da bo kar iz... Ja, seveda. Ane, to so procesi, ki potekajo, se pravi, časa lahko rešiš v eni terapiji, časa lahko rešiš rabiš več časa. Največji problem jaz vidim pri ljudeh, ki pridejo in recimo, ne vem, ga boli vrat, ga boli hrbet, križ, to je najbolj pogost. Yeah. In ga ti zrihtaš. Recimo, ne vem, mu rečeš, lej, poškodba je taka, dej prid zele še čez 3 dni, včasih rečeš prid čez 14 dni, včasih rečeš prid čez 3 dni. Mm. In hod redno toliko caj, da ga boli, pa ga pa spet ni več. In pa mu razložiš, lej, dej delaj v nevaj, ko sem ti rekel, pa prid enkrat na mesec, zdaj, če se ti nekaj ne ukvarjaš profesionalno športom ali pa nekaj, da imaš en tak smoten del, enkrat na mesec masaža vrh glave. Ampak dej prid se pokazati, da se to redno, to isto kot kolo, to moraš skozi servisirati.
Bolj redni intervali, kot pa po enkrat v šusu. Glih to, ko si povedal. Po moje je zelo pomembno, da poslušaš fizioterapeuta, če ti reče, da je deli te vaje toliko, pač ka to ni zdaj, da moš ti 2 ure na dan jih delati. To je v njih 15 minut, pol ure delaš in pač imaš, ne. In to meni tudi Jerry, ki isto maser bil za razne profi ekipe, on mi isto rekel, lej, pač deli te pa te vaje in bo boljš. In to je to, tako da moš sam poslušati, ne. Recimo, jaz vidim dosti teh, ki delajo v pisarnah po cele dneve, a ne, to je zadnja veriga, se pravi, ritne mišice, hamstringi, dole, spodaj. To je vse pač ošvohneno do konca, a ne. In tak mu rečeš, daj zjutraj, ko se zbudiš, noge pokrč, pa 10x30 dvigan un mali most, da narediš. Lej, to dela čudeže. Okay. To samo uno minimalno, da zaktivira, je že dosti. Okay. Ne, zdaj, če što enemu vrhunskemu športniku rekel, no, s temu neč dosegu, ampak tak mu pa to lahko reš bolečino. Okay. Pa to ti vzame 30 sekund zjutraj. Ja, gre hiter, ja. Je pa tako, vsi smo narejeni po liniji najmanjšega odpora. Ja. Jaz vidim tudi, jaz se včasih kaj udaram, pa podelam, ker sem jim ugležen zlomljen. To sem delal en mesec, uno, od jutra do mraka. Terapijo, pa noge v luft, pa uno, pa flossing, ni da ni, dry needling, ventuzio, vse, kompeks. Sem si hotel hiter nazaj prijeti? Hotel sem hiter nazaj prijeti, ampak to, kar hočem povedati je, da kujka sem nekako začel normalno na kolesu gond, se prej sem bil na trenažerju, ano? Ampak kuj zanemareš. In mene, zdaj, če si skrem povedem za tale gležen, se na kolesu bilo dobro, na kolesu bilo po enemu mestu super, pa so rekli pol leta na oškodo, ano? Ampak rešil me pa to, ker sem šel pojena laufarce decembra in sem ga do konca ojačal. Drugače vprašanje, če bi ga kdaj. Ja. Sam je tudi, in se mi zdi, da tako pri tebi, ko se malo spoznaš, pa mogoče pri kakšnih, ko se ne, je tudi zelo pomemben ta faktor, rečemo, ko dohtar, vsaj v veliki večini primerov, ali pa s temi, ki sem jo jaz upravka, bom reči tako rekel, ti dajo taka navodila, ki za nekoga, ki pač nikoli ni športov, ni navajen na bolečino in pač ja, takrat traja rehabilitacija res XY dolg, ker pa nekdo, ki pa pač zagret, pa ki se bo lotil tega, pa pač, če mu lahko malo dodatno naložiš, pa ne zdaj, da se pretirava, ampak sam malo več, pismo pa lahko narediš čudeže, ne? Tako, kot si ti rekel, ti si bil, v enem mesecu si bil že nazaj na kolesu. Ne? Ja, tlej pač še zmeri nekako treba poslušati zdravnike, a nekaj niso za ston. Ampak se mi zdi, da najbolj pomembna je ta komunikacija. No. Zdaj, eni zdravniki so res glede tega zelo, zelo tako, kako bi rekel, trdi in se ne bojo od tistih smerenc umaknil. Recimo, jaz sem bil ene parkrat v navezi z enim drugim zdravnikom, ki je isto na Jesenicah kirurg. On je tudi malo slike pogledal in rekel, počas bo treba res smerence zamenjati, ne. Ampak, noben ne oče riskirati, ne. Jaz, to, kar sem jaz sam s sabo delal, to je bil, jaz sem rekel, lej, ali bom junak, ali bom pa bedak. Ma ja, sem te osebni dohtori, se mi zdi, da tako večino ljudi, ki prihaja tja, ne, ni takih športnikov, ali pa bom rekel, da zdaj v Sloveniji je že zelo veliko ljudi, ki se športom ukvarja. Rečemo 15-20 let nazaj, ko so oni pač rasli gor, ne, se jih ni toliko. In ko sem jaz prišel, pa sem rekel, jaz spijem, ne vem, se veš, polet na bajku si, že sam na bajku spiješ 2 litra, yeah. Tako zelo hiter. In sem jaz rekel, jaz spijem na dan tam, okrog 5-6 litrov, ne. Ono, jaz skor da njeni fršlok zadev, ki sem mi to povedal. Rekla, ne, ti moraš 2 litra, 2 yeah. litra bo pol na dan. O, če grem jaz na bajk, pa je 30 stopinje, že zgubim vode toliko. Pa sol je bela smrt, pa cukr je bela smrt, ne. Pa... Ja. Ne, to je, tako bom rekel, z osebnimi zdravniki, saj kar jaz malo slišem, je zelo odvisen od osebe do osebe. Ja. Jaz svojo osebno zdravnico lahko sam pohodam. Okay. Res, nima mene slabe izkušnje. Imaš srečo. Ja, imam srečo. Ja. Da ga tudi sloh imam. Sloh imam osebnega zdravnika. Ja, v teh cajtih, ja. Kakor to, da jih kakšni sploh nimajo več osebnega zdravnika. Sploh. Ja, se to sem mislil. Ja. Dej mi še povej, kar se tiče biatlona pa fizioterapije, kako pa poteka, rečemo, tvoj un delovnik oziroma kako rečemo, zdaj, ko ste bili kle na pripravah ali kaj ste? Ne, zdaj smo bili mladinsko svetovno prvenstvo. Ja, ta prvo moram sploh povedati, jaz sem večino časa sem za mladince. Okay.
za mladinsko oziroma B ekipo, kakor bi temu rekel. Lan sem bil več z A ekipo, sem bil tudi recimo na olimpijad, pač štuka me, kje je kamera. Letos je bilo vse malo drugač, tudi lahko jim rečem sem hvala, ker sem rekel im cel leta, ne, pa lepo prišel ta Dubaj, pa dirka, ne, ne, in so mi šli ful na roko, so rekel, lej, pejta, ne, pejt, dirkej, bomo mi že nekako, ne. Okay. Tako da pol tale Kazahstan sem šel, sem rekel, lej, obljubil sem, da grem, grem, drugač bi itak dol ostal, ne. tako da, kako poteka dan, naporno, zelo. Pač uživam v temu, kaj delam, ampak je pa naporno. Zjutraj ostanemo, odvisno kdaj so tekme. Recimo, če je tekma ob desetih, je treba pred šesto iti na teren. Pripravimo tiste tesne smuče. Recimo, tega je, kaj so jim, 8, 12, 15 parov. In to so različne maže, različne strukture. In to se pol testira, poleg tega se testirajo še od tekmovalcev smuče. Recimo, ne vem, če povem za, recimo, ne vem, za te taboljše, recimo Jakova Faka se testira 8 parov na dan tekme, ali pa 6, recimo mi za mladince nekako 2, 4 kukarje, ki jih je tudi več, a ne, in nam ne bi znesel. Pol gremo not, namažemo, gledamo tekmo, popolne, ponove vajo, ne vem, ponove so zjutraj fanti, popolne punce, ali pa obratno. Pa nič, pa nazaj v hotel, pa še kakšno masažo, če ima kdo kaj zazrihtati. Okay. Pač tako je, no, cel dan je akcija. 12 ur na nogah skoraj, da ne. Poh, tudi še več. Yeah. Pri meni se zajbavajo, da jaz imam sam dve zadeve, on pa off. Kaj pa konci pa sam uno, off. Bam, spim. Yeah. Pa se to je po en strani dober, da mrtu... Da lahko hitro zaspiš, ka problem je kdaj, ki si toliko zmatran, da ne možeš zaspati. To se mi tam še ni zgodilo, to je pa bolj po teh kakšnih dirkah, ki pa enostavno, ker ti še malo dehidriram, pa to... Ne, lahko nekaj sladkega tako poješ, pa lahko sam ja, uležiš se. Ja, to padeš dol. Evo, dej, zdaj me pa ful zanima azijske dirke, Dubaj, bova šla pol, ampak predvsem azijske dirke, mesta, pa mogoče najprej greva na priprave, kako rečemo pri tebi poteka. Glede na to, da nimaš nič off dni, a spoh imaš un pripravljalni cikl, pa pol, ne vem, trening, pa bolj intervalen ga, ali kako pri tebi? Pa nimam neki, da bi zdaj rekel, da se prav, da imam tako razdeljen, ka imajo ostali, nimam, ker ponavad, se pravim, letos je bilo super, me zanima, kako bo šla sezona, ker letos sem dejansko, decembra sem delal, sem imel glih malo ga off-seasona, kako bi temu rekel, a ne? Ja. Pač bil sem na laufercah, pa sem pa dejansko cel januar, pa skor do marca sem normalno treniral, zdaj še te 14 dni, nisem bil na kolesu, tako da letos je bila vse malo drugač zima, drugač pa ponavadi je bilo pa pri meni tako, da nekako, po sezoni, če rečeva sezona, tam do oktobra, ane. Itak, če sem dirkal v Aziji, sem dirkal skoraj do decembra, ane. Tako da pa nič, pa čez zimo mogoče parkrat na kolo, na laufercah velik, ane, sem to ni čist, da preko da je trening na laufercah, ane, to je bolj služba. Migaš cel dan, ampak ni pa uno, da bi... Nič, pa marca pa nazaj na kolo, pa gremo čim prej dirkat, pa prije z dirkam noter. Ni optimalno, samo... Glede na to, kakšne so recimo tle v Sloveniji razmere, ane, tudi finančno pa to, moš nekaj čez zimo delati. Ja, pač itak. Ni zdaj, pa je polet malo manj treba. Kako pa kaj merkaš na, a kaj merkaš na prehrano? Ali... Ma, skos manj. Ok. Skos manj, pogrunto sem, kva moram jesti, kva mi paše, tako recimo pred dirkam. Ok. Drugače pa, da bi zdaj nekaj filozofiral, ker... Ajde, daj da vidimo, kaj ti paše. Kaj mi paše? Paše mi pašta, čim bolj simpel, riž, čim bolj simpel, mlečen riž z banano. To mi je top. Okay. Tako da, drugače pa, po dirki pa kakšna pizza, dosti tudi doma eksperimentiram tortice, to se lahko okay, malo na Instagram pogledate. Ja, ni, sem imel malo težav s temu še prej v kombinaciji, ker tam so bili stalno neki pritiski, pa glede teže in se mi sploh popraviti spovedan, ne da še zdaj še s temu ukvarjati. Okay. Bolj malo več jaz pa malo več trenirati.
Pa sej, če si tok na bajku, koliko kilometrov na let narediš, približen? Ma, tam dobre 20, recimo. Med 20 pa 25. Največ sem jih takrat naredil. Spoh lahko zrediš pri tokih kilometrih. Lahko. Moram merkati. To pa res. Se gre ga prav, da preveč jem. Fak, jaz nas... Bez duplo kilometrov delu kukar... Enkrat, ene par let skup sem jih tam od 9,5 do dobrih 10 naredil, pa sem vsak let kar dober shujšil. In če pol jih še enkrat tok naredil, ja. Ma ne vem, ej, če jaz še te popravit spojem, se mi zdi, da nikoli ne moš tok trenirati, kar lahko poješ. Recimo, okay. tudi nekaj je, če se ti voziš tako za nekaj, za gušt, nekaj pa je, če hočeš ti nek napredek narediti. Ker... Veš, da če ne boš jedel, ne boš pač mogel napredval, ane? Pa naslednji dan ima spet trening. Jaz recimo, če zimo, kad delam, pač, kad ni trening, prioriteta, ful zgubim. Oziroma, ful lažje zgubim. Okay. Da bi mi pa en med sezono nekaj umejeval, pa dej to malo manj, pa to se mi pa zdi, da me skur takoj. Pa ne, jaz vem, da takrat sem praktičen... Pri meni je v bistvu fora, da več, ko začnem se voziti, bolj zdrav jem. Zaradi tega, ko ne moram jesti neke slabe hrane, zato ko opažam pri sebi, da pol praktičen res, ali sem, se pravi, ali spim, ali sem pa na kolesu. Se pravi, ne moram tako si vzeti neki, ali pa da bi več še delil takrat, pač ni variante, ker ti že to, kar daš vase, če je tak, da ti ful inzulin dvigne, pol itak sam... In... Ja, samo veš, ko je, lej, različni smo si, no. No. Tako bom rekel. Saj jaz tudi, pač meni je simpel hrana, mi je všeč sundae dosti. Uh-huh. Jaz pa ne sundae dosti. Okay. Ano, nisem zdaj nekaj, sej fajn idi kdaj, pa zdaj, ker smo bili v Dubaju, pa smo šli v nefine restauracije, pa to. Sam drugač pa, lej, sundae je. A dodatko tudi kaj jemljaš, se pravi športne prehrane, ali? Tudi skos manj. Okay. Skos manj. Ker je, lej, dobro rečejo, da tist, kar je, kar pomaga je na dopingu. Aha, tist, okay. Kar pomaga. Lej, imaš, ne vem, recimo, sem pa ke, recimo, beta-alanin uporabljam. Ok. Proteinska napitka, nikoli ne, beljakovinska. To mi je, pa, če že tako raj, kakao spijem. Pa ne, da bi imel kakšne predsotke, samo res sem imel en obdobje, ker sem to, ne vem, pa res na veliko, pa vse, kar so priporočali, ampak pol vidiš, da je to samo ena potuha. Ane, recimo, ne vem, ja, ok, če je to dodatek, je super. Ane, sem pa priješ dan, pa spiješ ti šejk, hidrate, pa beljakovine, pa rečeš, ah, se zdaj pa ne rabim toliko tega pojest, pa to, pa ono. Le, jaz pravo hrane še zmeri, le, ne vem, če boš ti jedu meso pa jajca pa pašto, še zmeri imaš te mikrohranila. Ne morajo vprašak tega dati, ni šans. Ja, mislim, glih prej, le, pred tabo so mi vklele eno stranko, gospoda, so se glih o tem pogovarjala. In sem jaz tudi zelo, koliko od novembra do zdaj, praktično vsak dan imel en trening, daj še celo dva, pa ne jem čist nič. Pač nobenih, ok, manjkle te proteinske čokoladke, či sem zato, ko sem skozi za kompom, pa mi kdaj banana paše, kdaj jabuk, kdaj mi malo cukr in pač pojem to proteinsko in to je pa to. Nimam pa nobenih dodatkov še, ne vem, vitaminov. Sej, ja, veš, ko je, le, sej, če gledaš, recimo, ne vem, če imaš ti v nos, recimo, vzdržljivc, ne vem, da imaš 3-4 tisoč kalorij na dan. Ja. Recimo, proteine boš pokril skor sigurno. To, ko se eni fokusirajo, pa dan dost bilja, ko vidim v prehrani, ima takoj si na tiste 1,5, 1,8 grama na kilogram, ki nekako priporočljiv si hiter. Z meni se zdi, da je bolj problem ono, ko so to, a veš, pa smerence zdrave prehrane, pa pomaš ti razne low carb zadeve, pa un, pa ta priporoča ono. Lej, vzdržljiv sem športni krab cukr. Ja. Pa pa kukar koliko dobiš. Aj to iz riža, aj to iz praška, aj rabaš cukr. Evo, glih, to sem zdaj opazil, ko sem bil, sem se spet začel s kolesom voziti, ne vem, 10 dni, en teden nazaj. Do zdaj sem bil praktično skoraj samo v fitnessu. In sem videl zdaj, evo, na delo sem šel prvič, da sem naredil več kot 50 kilometrov. Sem naredila z eno tudi stranko. Sa šla
In pismo, jaz sem bil pol celo na delo, sem bil čist potovčen in pol sem ugotovil, da čist premal cukra, ogljikovih hidratov sem dubil, ne, in sem bil čist bogi, pol pa šele, ker sem jaz ugotovil, ok, da ti malo več pojeja, ne, se si bil pač, ne vem, 2 ure pa pol na bajku, da zdaj moraš to nazaj dobiti, a ne moraš ti, ker jaz pa pokuram, ne vem, skor 1000 kalorij na uro in pol jih pa še pol kuraš, ne. Itak, sam pol ti si že prepozen, mislim, ti si pol že za naslednji dan za na treninga, ne. Najslabi to, recimo, ko gledaš ene, a veš, ko pred treningom ne, a ne, ti moraš zmeri gledati en dan, kaj imaš ti naprej, a ne, ker ti ne ješ na, ti ješ na zalogo, a ne, ti moraš en dan naprej nafilati za naslednji dan, a ne. Okay. In pol sam še to dajaš, a ne. In meni se zdi, da sploh pa takole, kaj si rekel, kaj si bil cel let v fitnessu recimo, nis bil na kolesu, nisi imel aerobike, imaš te aerobne encime, pa to imaš nizka, ne. In to greš za eno uro, uro pa pol, pa če ga še malo pritisneš, ti skur, to se komi dan prelečeš. A ne, recimo polet, kaj še navožen, kaj imaš ti imaš oven metabolizem visok, ti lahko greš za 3 ure, če se nek normalen tempo pere, sploh ne rabeš jesti. A ne, važno je, da popiješ, takrat, ko ti telo dela. In jaz recimo zdaj, ko pridem takole iz kakšne te, ker recimo, ne vem, 14 dni, 3 tedne nisem na kolesu, a ne, sem naštudiral, to prvi dan greš za 2 urce, a veš, tok, da se noge zvrtijo, pa fajn hidrate nafilaš, drugi dan pa že leti. In si hiter nazaj, ne zgubiš tok, kaj misliš. Ja, sej, to se spomnim, glih, ko si začel govoriti, sem se spomnil, tako pismo. Pa sej, včasih, ko sem se nekaj pripravljal, je bilo vedno, sem v bistvu prej dosti jedel, pa pol čim prej, potem, ko sem prišel z bajka, sem tudi praktičen dosti, kot sem takoj si naredil pašte, pa tuno dal gor in sem to pojedel. Meni je tudi najbolj simpel, mi je najbolj še, jaz nač ne kompliciram. To pa ta timing je... To moraš takoj. Ja. Jaz gledam eni po dirk, pa to gledajo v luft, pa daj, takoj. Takoj, če ne drugi dan, če je etapna dirka sploh. Ker sej dobro, zdaj, če imaš eno tjeno dirko, pa pa greš tam na eno pivo, pa to, pa ješ čez 2 ure, sej, bože vse prišla. Ja. Sam, če pa etapna dirka, pa ne vem, jaz moram takoj. Smo si pa različni. Ja. Ej, kako pa so potekale dirke v Aziji, se pravi, ti si bil tam 2 meseca, to so vsak vikend isto dirke, tako kot je v Evropi, ali... Ne, tista Azija je bilo, več ali manj smo hodili na etapne dirke, no. Tako da, meni je bil tist način življenja super, jaz sem šel recimo, za to zadnjo, prije se je COVID začel. Sem šel avgusta do, smo šli na dirko po Vietnamu, 12 etap, poti smo, sem letel v Indonezijo, bil par dni frej, pa smo tam eno 3-dnevno vozili, pol sem takrat vmes še dobil pogodbo za te Kitajce, za Miyuji. In sem šel za 5 dni na Bali, malo na dopust. Šel še na eno dirko, ko itak vmes moš malo počita, ne? Zdaj, da kar skozi ne moš. Sem šel pol še na eno dirko, pa letel domov, zrihtal vizo za Kitajsko, letel na Kitajsk, odvozil še tam par dirk. So pa bile večinoma etapne. Tle, recimo Dubaj, pa to je pa več enodnevnih. Ej, kje pa v Aziji, če bi zdaj šel tja, daj špila, ki je bil kle, koliko po moje, zdaj 1 mesec nazaj, glih tik prijem sem jaz prišel do Dubaja, 2 v Dubaj. On je rekel, da je šel čez Vietnam, mislim, da s kolesom. Kjero državo bi pa svetoval tako, če bi šel v Azijo, da bi šel kolesart, da bi rekel, ok, zdaj pa za 14 dni kolesart v Azijo. A je kje tako, da rečeš, wow, to pa pač je top za vsazga kolesarja? Od cest do razgleda, od... Vietnam je zelo lep. Okay. Vietnam je bolano lep, drugače pa Tajska. Tajska je zele, nisem še bil, pač tako, da šel nekaj izven dirke, a ne. Ampak ba je, da je noro. In po ceni je zelo. Se dosti hod, recimo, tudi pozim dol, kot na priprave. A pa veš, kam gre? To me pa preveč vprašaš. No, ne, se tako me zanima, če mogoče veš, ali pa uvidjeti tam o tem, kaj si bil, če mogoče veš, kam gre. Za Tajsko jaz sem bil že 3-krat, pa ja, jaz lahko potrdim. Ja, mislim, Tajsko je res... Se po moje gre v Pai ali pa Chiang Mai, tja bolj na sever gor. Ja, Chiang Mai je sigurno dober.
Ker tudi tam imaš tudi te kolesarske skupnosti, imaš te runde skozi pa to. Se pravim, ni prometa, če imaš te ceste malo naštudirane, finančno zelo ugoden, dobra klima. Pismo po maje se čez zimo splača iti dol. Je pa deleč, a ne? Ah, ja, sem, ki si dol enkrat. Ja, sej. V današnjih časih, kaj bo je na avion, se sedeš pa... Si zelo hiter, je. Ok, daj mi povej, kako si se pa povezal z Gregatom? Moh, sem da se poznava že tako, že odprej. Kaj on še tle vozil, smo šli doskrat, saj, mislim, po let niti ne, po zim pa doskrat skup na trening tudi, kaj itak pa so profi šli, a ne. Ampak kaj je bil pa tle, pa itak skozi treniral, pa še Mohorič, pa Katrašnik je bil. Pa smo šli, smo se skup zapelali. No, pa so šlo pa lan še skup z mountainbikem, on je bil z Grevlem, takrat sem jaz pa obrisal. Tako da, neč, pa smo pa malo bila skos v stikih, kako si, uno, drugo, tretje, pa mi pa napiše oktobra, ker sem bil jaz še v fazi rehabilitacije, da jo priješ, Abu Dhabi Grand Fondo, Nordner. Ho, sem rekel, ne vem, pač, nisem še čista, ne, porihtan, ne, bolj tudi porihtan sem že bil, ampak drugi so bile druge težave, ne, pač z birokracijo, pa to. Sem rekel, pridem, kupu karto šel dol. Takrat sem še karto sam kupil, sem pa so mi pol oni zrihtali. Ok. Se pravi, in kako je šlo? Dobro, zmagali. Smo zmagali, prišli smo, res smo bili dobra ekipa. Dva Nizozemca, ta, ki je tudi zdaj pride, ta šprinter je, Johnny, Grega. In pol je dirka pač potekala tako, pač jaz sem delal od začetka v leku spredaj. Pa smo pa na veter. Na veter smo razbili skupino in nas je ostal še 40 spredaj. In pa se je tam malo skakal in se odpele skupinca šestih. Grega je bil noter, svedel smo, da bo zmagal dirko. In je bila dirka rešena in pa mu je res rata zmagati. Je pa ne vem, kaj se zdaj govori od te dirke, da ne vem, prvo so rekel, da je bil en pozitiven. Prvih pet je imel kontrolo. Grega je rekel, jaz nisem. Tako da, ne vem, prvo so rekel en pozitiven, pa so rekel že dva, tako da zdaj tudi čakamo še dnar, ker še pač niso hoteli dati, dokler ne bo to rešeno, ne. Vse, če kdaj si rekel, da bo dirka? Ja, novembra. Pa še zdaj ni rešeno? Ne, ne vem, kva mutija. Moram zdaj malo Grega vprašati, kam dalje. Ok, to je malo čuden, ker to je že koliko 3-4 mesece od tega. Ah, ne, se jo, veš, se to, da test pošlejo, pa da preverijo, pa to, a nekaj to je vse en uraden laboratorij. Sem se, če so vedeli, že po kumu cajtu so pa vedeli. Ne vem, to je takrat, ko sem šel jaz dol, se pravi januarja se je to nekaj začel govoriti. Ok, se pravi, to je že 2 mesece od tega. Lej, ne vem, upam, da mu zdaj lekamo dol, da mu... Ker dol je tudi cel kup tega, kako preko nakladanja. Ker to je, se pravim, to prvi so rekel en, pa so že rekel, ker tri je najbolj, da kar vsi, ki so jih testirali, da so. Ok, gre dalje. Kar se tiče v Dubaju, se pravi, se dirka, oziroma za ta klub, ki gre ga tudi voz, se pravi, se dirka v Dubaju samo, pa Abu Dhabi, ali se gre še kam, ne vem, Saudsko Arabijo, pa Bahrajn? Ne, mislim, zdaj so nekaj planirali, da bi šli v Alžirijo, na to dirko po Alžiriji. Ampak pol, ne vem, jaz sem itak mogel iti kaj v Kazahstan, tako da se nisem pol niti, zakaj niso šli. Ok. Dirkajo, ja, največji teh Federation Race. Ano, on, tle, ki je Grega v tem klubu, oni njim za klub največ pomenijo te Federation dirke, ano. Poleg še te dirke, ki so v Čajka, ano, to je vse bolj lokalno, se pravi Dubaj, Abu Dhabi in tam okrog. Drugače vozili smo pa mi tudi ta Tour of Charge, to je bila UCI dirka. Ok. Recimo, druge kategorije, ne vem, dirka po zgora na Avstriji ali pa to. To smo vozili, pa smo vozili te razne mountainbike. Ja, drugač pa načeloma ta klub dirka več ali manj samo lokalno. Hej, se spomnim, ker sem bil v Dubaju, pa ste se videl pogovarjala, ti Grega rekel, je, da ustan še na te dirki, ki bo zdaj, ne vem, čez par dni, ki si mogel iti, ne? A si ti pol ustal, si šel na uno dirko ali si šel? Ne, ustal sem še za Grand Fondo, pa sem pa šel domov. Okej. Bila je še dirka, to je bilo pa takrat, ki je bil UAE Tour, ki so profi imeli, gor na Hafit, ta zadnjo etapo, pred profi je bila še pač za nas. Aha, zato ti nisi mogel. Pa mi je bilo malo žal, da nisem šel, ampak
Veš, ko je bilo, dirka je bila na nedelo, na ponedeljek ni bilo aviona, oziroma je bilo nekaj razprodanje bil in je bila bolano draga karta, če bi jo hotel prebukirati. Na torek pa nisem mogel riskirati. Ne. Sem pa rekel, če mi zdaj avion odpade v sredo, v torek sred noči smo že šli tuk, da sem rekel, lej, grem dam, bom ne. Prišel nazaj. Zanimiv mi tudi, da si ti v bistvu bolj za klance, ne? Grega te pa zdaj povabil na dirke, ki so, oziroma zdaj už dirku, ki je praktičen sama ravnina. Jah, sej, kup, veš kaj, za delati se zmeraj rabijo kolesari. Okay. Eno mi zdaj le to dirko, ki bomo vozili, imamo, bo tudi Grega bolj razbremenjen, ker bomo pač probali dirko za kurt, jaz pravim. Mi bomo probali napadati čim bolj, da se razreči, ker imamo tega šprinterja, ki jih bo sigurno na koncu na šprintov, če se vse skupaj pride. Okay. Pa Grega je rekel, da jih moramo tako zadeti, da ne bo prišlo do šprinta. Ne, ne drugače pa to za klance pa... Ma nisem čisti klančar, jaz sem kolesar, ki najraj beži. Recimo, če je klanc tam 10-15 minut, ga še preživim, zdaj za prav dolge klance pa tudi nisem. Okay. Se pravi 10-15 minut. Ja, recimo, tudi od laufa mi še to ostalo, na tam imaš recimo samo une intervale, 3 minute, bam, bam, bam. Tako da, je pa odvisno od nivoja dirke, a ne? Če se odarva, ne vem, tamle z enim mohoričem me bo potresil in na dol klanc in na spust in na vse, a ne? Če pa priješ, ne vem, na en gram fondo, a ne, pa lahko tudi šprint zmagam. Okej. Okay. Ne, bolj je bil pod vprašanje, v bistvu, tam zdaj vprašal, kako pa sploh začneš trenirati za neko ravnino? Se da to, rečemo, da si boljši... Ne vem, se pravi, kako treniraš moč v bistvu? Pah, moč pa hitrost, najlažje za ravnino, mislim, najbolje je fajn, da imaš hitrost na nogah. To se trenira recimo za avto ali pa za motorjem. Jaz sem za ravnino pa za kakšen veter sem zelo velik dol v Dubaju pri dobu. Ker enostavno smo trenirali tam po puščav, ki skozi piha in je... Tam je tako, kaj, dejansko, kaj bil na trenažerju. Skozi je tenzija, skozi moraš... Skozi moš gont in dobiš tisto in hitrost in moč za ravnino, a ne. Sam je pa hudo tam v puščavi noter. Tako, ja. Ko smo imeli mi fotoshoot, pa video je bilo top glih, včer sem se pogovarjal, bil video editor kle, je rekel, da oni posnetki, da so brutalni s kamero, teh tip po moje še niti ni videl nis, ampak je rekel, ja, da to od vseh posnetkov, ko smo jih naredili, tudi pol v Singapurju, Je tako. Veš ko je, ne, lej, pač ni vse za vsega, na mene ni pravijo, pa kako to zdržiš, pa samo napuščava, pa to pa ono. Ja, lej, pač prvo mi to taki rečejo, ko še nikoli niso to probali, drugo pa jaz pravim, lej, sej, človek se vsega navada, ne. Pač greš kje, pa sej ni sam tista puščava, ne, mogoče enkaj bil en teden tam, pa se je vozil po puščav, je res sam to videl, ampak pa imaš pa še kolesarsko stezo v centru, pa zdaj govorijo, da ne bi še eno neko pokrito delali, pa imaš, sva se zapeljala kje v en park za MTB, pa še v ta drug park za MTB, pa smo šli v gore, tako da ni zdaj toliko enolično. Mislim, sem men, kar sem najbolj pogrešil, rečemo v Dubaju, je to, da kako bi rekel, kada ni tok, ne zabavno, ampak da ni tok družabno vse skupaj. Veš, da je vse, ti, ki se sprahajaš, si praktično se sprahajaš, ti pa tam še kakšen delavc, to je pa to. Kaj rečemo, ko sem šel v Singapur naprej, pa kaj, kaj greš v Ljubljani, kjerkoli, pač vidiš, folk se sprahaja po cesti, tako, to mi je malo bolj tak, bolj naravno, bolj domače. In ko prideš pa tja, tam pa tega skor, da ni, ne, tam se jih ful malo ljudi se sprahaja po ulici, pa tako, ko tam, ne vem. Ma, ne vem, odvisno, kje si. Tam, če sem... greš recimo pa downtown, pa po plaži, pa ten strd Dubaj, tam boš videl folka nora. Ne, sem tako, recimo Motor City je isto.
Tanka folk, sam kle, ki sem se jaz prehajal, ki sem bil po štacunah, jih je bilo zelo malo, rečemo, na cestno. Če primerjaš, rečemo, Singapur, stari ja, Singapur je, to se kam ravle. To se pa strinjam, to in, je pa čez nekaj. Ja. Sam tam jih je že preveč. Ja, mislim. Tam je že čas gužba. Mene je bilo bolj, ne vem, tako domače, bolj mi je bilo tako, ne vem, toplo sem se bolj počutil, ja, ker rečemo, sej. Dubaj je tak mal. Se mi zdi, da greš tja, zato, da pač delaš, pa da probaš zaslužiti. Ja, da bi še pa prav, ne vem, živeti, kako pa zdaj Grega, pismo, to mi pa kar tako malo. Ja, sej, lej, sej, tako... Težko bi se navadil pomoči. Tako smo rekla, lej, različni smo si. Ja. A veš, se tudi jaz, a ne? Recimo, mene Grega rekel, meni ni težko tebe poklicati, kaj vem, da boš prišel, pa boš, ne? Ampak recimo, če bil pa en let dol, pa si še spet malo drugače na to gledaš, ne? Ne. Jaz sem rekel, jaz zelo bomo videli, ne? Se malo se pogovarjamo, da avgusta poj za naslednjo sezono, da me podpisali. Sem rekel, le, jaz en let bom sigurno zdržal, ne? Jaz to vse poznam. Ne? Zdaj, da pa tako, ki je on, ki pa skozi dol, v bistvu malo pride nazaj, ne? Pa zdaj bomo videli še več dol, ne? Ne. To pa pol vidiš. Ja, to pa ne moreš zdaj reči tvoj, ja, jaz sem siguran, ne. Ne, sam je pa dober, ker imaš pa praktičen, vse imaš dol, vse je praktičen takole ti dano. Ja. In iz tega stališča je pač je super, je čist drugačen način, kakor ga imamo kle, ki tam pokličeš, ti prinese ja. Vse, kar rabaš, ne. Tako da, ja. Škako, tam je tudi moš vedeti, da tam te zadeve, recimo online pa to, ne, pa dostava pa to ja. Funkcionirajo, ker je polet tako vroče, da folk sploh ven ne gre. Uh-huh. Recimo, se ne vem, vas ta z Gregom govorila, ampak tam dejansko poletje je rekel, to so v avtih, se vidiš, avte imajo vsi ogromne in je rekel, samo greš iz svoje garaže, se z avto peleš spet v shopping center, kaj je spet klimatizirano, ne? Polet redko, koga sploh odzun vidiš. Ja, ne? Itak se če to poluče. Samo prav, on pride maja nazaj, pa poj septembra gre. Ja. Je tam, je se čez poletje je toliko vroče, da ni verjanta. Nimaš kaj. Ja, se sem tudi z enim fotografom dol govoril isto, rekel, da to. Pač on po letu stane doskrat tam sam zaradi tega, ker vsi drugi grejo in pol, če kdo rab fotografa, on dobi pač job. Ne? In je to pač ful dober. Ja. Če pač tako razmišljaš, je top. Idej, greva zdaj malo pustiti, sam Dubaj, jaz upam, da boš dobro zrihtil z ekipo pa to. Zihar si gledal kaj letošnje dirke za to, kar profi dirka? Ja, sem gledal, zelo, kaj smo bili v Kazahstanu, je še en trener, je tudi navdušen nad kolesarstvom in je bilo glih fajn, kaj je bilo 5 ur zamika, tako da sva zvečer, kaj je bilo vsega konc. Glih je bila ura tam, 9 do 10 sva gledala vsak dan na GCN-u. In kako si zdaj, ko so naši itak, koliko zdaj že 5 let, 6? Koliko cajta so že na vrh, se ne vem. Zdaj ja, Roglič je začel, pol je pa Pogačar, pa Mohorič, pa vse so, ne, pa Pantje so, ne. Pa Mezgec, pa ne, ja. Super. Naj traja, čim dal naj traja. Ne, to je noro. Jaz sem zdaj glih tik preden si prišel, a danes si gledal po Kataluniji, kaj veliš tako Kataluniji? Ja, sem gledal preden sem šel, pa pogledal sem, da sem videl, da je bil drug. Zdaj, ker sem hteb prišel. Ne, jaz koliko gleda, meni je noro. Že Milan San Remo zdaj, kaj je bil v soboto, ne? Je, ne vem, meni je že dober to, ker imamo za toliko različnih Slovencev za navijati, in pa tudi na koncu ne zmaga, ne, ti že uno veselje, ko se usedeš, pa ko gledaš dirko. Ja, čist drugače, ko če ni nobenega Slovenca na dirki. A veš, pa redko kolesarstvo pogledam, ali pa tudi drug šport, ampak če nimaš svojega za enega, da saj gledaš, a ne, se ne rabeš niti navijati, ampak sam da je en, neš. Ja, ne, meni je top. Odkar so zdaj Slovenci dobri, meni je vsem, kjer zmaga, ampak meni je sam važen, da, ja. Pač, da je eden od naših. Točno to. Ne, tam bereš razne forume, ki se folk med sabo krega, ta, und, pa to je vorenk vojn. Daj, bod vesel, da pa čim del ne traja. Ne, se meni je, po moje, danes bi že napisal, zihar je kdo že komentiral, sam drugi je bil. Ja, ni v formi. Ja, ampak tako je, lej. Danes si jutr te ni. Kdaj boš bajk zamenil? Ha, bajk bom zamenil. Jaz pravim, da ga bom zamenil, ker ga bom zlomil. Nečem zamenjati. Vozem sanski bajk, vsaj za mene, za enkrat. Ne, se je v redu, ampak je že
Ti imaš kable še zuni, ja. Na navadne zavore, pa take lepe barve. Zdaj, lepe barve, zdaj sploh v kombinaciji z blejskim dresem, rozen mu. Da, to je pa kombinacija, kaj Grega rekel, da ga mu bil. Ja, Grega po moje ti ne opustil, da se tako voziš. Ja, lej. Če dobim pogodbo, ga zamenam, evo, tako zale sem rekel. Eh, mislim, sej... A to še vse niste že zmenjeni, kar se tiče pogodbe. Pa ne, nismo... Sam tam vse tako... Ja, veš, vse veš, kako je, vse smo prej govorila, ne. Dokler ni na papirju, ni nič. Ne, imam jaz opcijo zdaj dobiti dober kolo. Imam mehanika v familiji, tako da tist bomo že zrihtali. Če bo voli, če bo želja za zamenjati, bom zamenil. Ja, jaz sem videl glih v tem brendu, ko govoriš. Ja, sem jih glih v Singapurju, sem bil v enem shopu in sem prav posnel par, ki so bili, ne vem, ama, jo, da se da posebej jih pobarvati, ampak je bilo par takih posebnih barvnih kombinacij in so bili čistko, so bili kar hudi, no. Ja. Bi se zapelo s kakšenmu, da bi videl, kaj bi pa imel, če bi rekel zdajle dream bike? Ja, po moje, da kar jaz works. Specialized. Okay. Če govoriva zdaj o teh ta novih bajkih, ja, z diski... Ja, zdaj, če bi dream bike... Ja, Specialized. Ampak, se pravim, lej, kukarkoli se čudem slišim, ampak meni je moj dream bike. Ja, pa... Res. In gorc in cestak. Okay. Gorc imam pa sparka. Kaj imaš pa od upreme rad? Od upreme za... Ne, prestave pa tako. Ja, prestave imam sram, mehanko. Sram red, dela, košus. Stavo, kada bi se pogovarjal, kada sva leta 2010. Ali? Ja, lej. Veš ko, ne, je pa tudi tako, no. Jaz, ker sem dirkal v Aziji, okej, sej sem bil doskrat v takih ekipah, ki je bilo pač vse poskrbljen, ampak doskrat smo pošli tudi na dirke, ki je pač... Ker sem bil sam mehanik, pa sam vse, ja, ne? In je ful lažji zajlo zamenjati, ker pa tam enkrat smo bili na dirk po Vietnamu, enemu crknu red ETAP. Nismo dobili, mogo kolom, mogo zunimo neutralno pol voziti. Ja. A ne, tako da tlej tudi malo ta praktična zadeva. Ja, se pravim, drugač pa bo treba iti počas naprej. Bo treba iti na diske pa, lej, ampak... Bo, ja, ne, pa se bajki tudi penjeti, pač ta skotov, ki ga imaš edikt, mi je, saj za une cajte, kaj vam pršil, mi je bil ful všeč tudi zdaj, kar se dizajna tiče, okverja mi ful, sam še kable bi dal noter, pa je to. Ja. Pač ni tako, da je... Mo prevrta, okvir. Daj, odnes berko, da ti malo. Ja, da malo poštivamo. Ne, drugač pa recimo tudi, zdaj, če bi šel na ta nov, pač če bi menil grupo, ja. Bi šel zihar na Durace. Na Shimano. Ne vem, ta nov sram, pač ne vem, pa sram se. Mislim, jaz zdajle, če bi menil, mislim, zdaj trenutno imam Durace gor, pa na vse drugo bi šel sam na Durace, najrajš da Multegra gor. Ja. Mi, vsaj kar se brem stiče, ok, se v Dubajih ne rabaš toliko, ampak vse mi je boljš delal kukar pa Durace. Od Ultegra mi je boljš delal Force, Kampa. Nisem še probal, tako da... Drugač, kar se tiče predstavljanja, pa to je. Se pa hunika so navajani, tako da imajo bolj kaputrček dela. Je ful uredo, je meni bolj všeč, tako da čuteš, ko predstavaš. In to mi je pol, ne vem. A dobro, čuteš, ko predstavaš, pa elektronke nikoli, ne? Ne, samo rečemo, pri sramu, pa pri kampi je tak malo bolj, ne vem, ko ne rečem. Mi je malo bolj na trdo predstavljeno. Ker rečemo, Shimano je pa tako, da gre vse na mahko in zato je pač večino ljudem je pač to všeč men, ja, sem se bolj na uno navadil. Jaz pravim, elektronka je dobra, zato kaj ti prsti zmrznijo. Ja, ok. Sam dobar, v Dubaju ti ne. Ja, mislim, si tako, ko se voziš, te pritko pol zmrznajo, ne? Ej, to mi pa top, ko mi ni več treba teh dirk voziti v njih zimskih. Ja. To je pa nekaj najhužjega. Tam pismo smo pri zbiatlonci, pa to pa oni jamrajo, da jih zebe, pa to se vem, se jih smotan strelati, če te zebe v prste, ne? Ampak tako sem jaz zmrznen dvakrat dol v Istri na unih dirkah,
tam v Laguna Poreč. Moja prva dirka za Adrio, 2016. To je bilo štart pr nuli, pihal, dež na polno cel dan. Rado Rogina mi je rekel, ti sam balanco drž pa čim več jaj. Pa sem jo preživel. Sem prišel cel, sicer zadnja grupa, po moje ne 15 minut odzadej, ampak to te tako prezebe, da ne veš, kje si. Ono. Če, kaj pa oblačilo pa to? Ne pomaga. Oblačilo imaš ti lahko vrhunska, ampak enkrat to pa 4 ure na dežu, pa po moje, da ni, ni nekaj, da človek lahko še to postal. Ja, itak. Ne, kad, meni je bilo že zdaj zanimivo, kaj je bilo v Milano San Remo, ne? Pa mislim, da je komentator rekel, da je bilo tam nekih 14 stopin, 15. Oni vsi v kratkih rukavih, kratke hlače, kratke malje, jaz tako, fakt stari, kaj je zdaj 15 stopin? Sam veš, kaj, kaj se dirka hitro roče. Pa se vem. Ker recimo jaz, če ti povem zanič, ko smo dol bili v Izoli, tudi tam, ko smo bili na štartu, pa to, pa gledaš, pa sediš tam malo, pa še malo popihlja, je hitro mrez, a ne? Če pa ti enkrat, ko pa začne leteti, pa ko si, ko je adrenalin, pa ko so gretje, pa je pa pri 14-ih, to je že oplo. Dobar, pustimo zdaj Grega vse zele križal. Ja, uni dol pravijo, uj, so kult, ti so kult, pa 20 stopin. Ček se, da vidim. Ene par. Okej. Okay. Ko imam za mesiže, če ima kdo vprašanje zate, pa sem dobil ene par mesiže, pa sem sam pogledal. A imaš kakšen na svet, se pravi, večino kolesarjev bo zdaj začel zuni voziti, bo začel kvazi trenirati rekreativno. A imaš kakšen na svet, kako začeti, rečemo spomlad, ker po večini se vsi pripravljajo na Franjo, ker Alpe mislim, da jih ni več zdaj. Ja, Alpe so pa skensle. Ja. To mi je tudi, okej, okay, ne bom, ker ne poznam odzadja, tako da ja, ne bom kaj preveč komentiral, ampak ja, mi je ful čuden, da to dopustijo, ker ne vem, je to šlo zaradi kakšnih občin, je to šlo zaradi denarja, je to šlo zaradi česa sam, Alpe so bili maraton, ker to je tako kot Franja za moje pojme, to moraš imeti ali pa vzpon na vršič, ja. To so neke tri, ki ne vem, so take, to sem jaz zmagal, skupno. Alpe, Franja, vzpon na Vršič. Je bilo nekaj šnekope pokal. A, ja, ja, ja. Ne, res je škoda, da Alp ni več, ker je zelo lep maraton bil, tudi organizatorja poznam. Samo po moje, da mu ni več znesel finančno, ker to tako dirko zorganizirati, kaj pa dol Pinkotu. Da to on, tole Franjo še zmeri zorganizira. Jaz vidim, mami dela na športnem zvesu Tržič. To imajo tek po ulicah Tržiča. Neč, neka lokalna zadeva. Ej, to je enih koloboci, pa enih elaboratov, pa ne vem kva, to rab za tisti tek, rab 2 meseca, ali pa še več, da se vse zorganizira. Še več, in tle Alpe pa v Avstrijo pa to. Jaz mislim, da jim enostavno ni več znesel, pa mogoče ne niti finančno, ampak vole tudi. Drugač pa ja, če greva, kako se pripravlja, ne? Ta prvo, kar je, moraš vedeti, kje si. Zdaj, enkaj celo zimo migal, pa bil aktiven, tudi če ni bil na kolesu. Lej, se začne voziti, jaz pravim, začeti se voziti, postopoma malo dvigovati kilometrino pa to, drugač pa čim več na runde hoditi. Na runde so tiste, ki ti dajo hitrost, recimo. Ok, samo runde so že znane, ki so že navoženi. Pač no, tako, da je, kakšni, ko jih jaz poznam, so že rekreativni, kakšni kolesari so celo zimo na trenažerju, ja. Pol gre, ne vem, na Kanarce, ali sam, pa gre... Se zmeri naredijo grupce. A ne? Zdaj tle treba malo pa ego požreti, pa iti, a ne? Ja. Sej, ja veš, napreduješ, če z boljšimi vozaš, a ne? Mislim, to zihar pač, sam... Ja, če pa zmeri dobiš po... Pa tudi ni fajn. Ne, tako, kaj jaz gledam pismo, po moje rabaš tam 1000 kilometrov narediti, da se ti noge začnejo vrteti, a pa saj jaz tako pri sebi popažam. Se pravi, tudi je odvisno, ne enkaj bil celo zimo na turnih, pa to bo hitro na kolesu. Vse, če pa res nis nič delal, pol pa lej, po pa ne rabaš trenirati. Po pa pejt, pa se voz, pa uživaj, pa pejt na Franjo, ker jo boš odpelal, ker vsak, ki se malo voz, jo bo odpelal, a ne? Pač ne moreš pa pričakovati, da boš na gonu nekaj svetek profi. Ja, ne, ja.
Mislim, da ta prvih 40 ali kako ta prva grupa, ki pride na Frani, se vsi kar zelo velik vozijo. Zelo velik pa dobri kolesari so. Ne? Ja. Tako da ja, pa dej v prvi ta najbolj važen je pa, da se imaš fajn. Ja, to je tako. Zdaj, če boš treniral za to, da boš na Frani, lej, pa lahko se ti zgodi padec, lahko se ti pa ne, pa je... Valjda bo slabe vole, tako da sam ni pa konc sveta. Zato pa pravim, važno je, da se voziš, da se imaš fajn, če je drušna, super. Nobenega pretiravanja ni treba. Se pravi... Lahko pa se preštimuješ, pa delaš po nekmo planu, pa je to. Ja, ti si bolj te vrste kolesarka po feelingu dost. Po feelingu. Lej, sej so nekaj... Ali si dal že tok čez, da se že tok poznaš, da pol... Pač vem, kaj je treba narediti, pač imam tudi ta sistem treninga, kar naštudira, ne? Uh-huh. Ampak pri kolesarstvu je vse tako, ok, pustimo zdaj tam, ne vem, te recimo ta boljše na tritedenskih dirkah, ki ga ekipa pripele pod zaključen klanc, pa mora res on pik narediti. Yeah. Ali pa ne vem, tekač na 400 metrov tudi se točno ne ve, tokle intervalov na tej pa tej intenzivnosti. Pri kolesarstvu gre pa lahko toliko stvari, pač sploh na teh naših dirkah ne moš ti predvideti, na kva se bo zgodil. Recimo, že dirka po Sloveniji je veliko bolj glede tega, veš kva bo. Ana. V začetka bo letel, pa se bo ustavil, pa ga bo pa to boljši pohodil. Pri nas je pa uno, udri. Dor ima nogo in pali. Okay. Ana, in za tak, pač moš se voziti, moš dirkati, moš... Enostavno moraš imeti tisto hitrost, če hočeš biti zraven. Okay. Ni to, se mi zdi, da še vse malo preveč to se gleda na vate pa na puls pa to. Enostavno se moraš voziti, če se ne voziš, ne moraš biti dober. Ja, mislim, se mi zdi, da je, kar bi jaz zaključek potegnil, je odvisen kakšne vrste kolesarsi, ne? Kaj enim rečemo številke ful pomenijo, pač okej, okay, ne si kup power meter, pa ne trenira po nekmu planu, sam ne dejansko si pač... Naredi plan, pravilno zračuna, se pravi FTP in tako naprej, ne? Pa naredi nek sistematski plan, zato ga so eni, ne vem, ti si najbrž tak, ko bo rekel, ok, zdaj se bom usedel na bajk in če se boš dobro počutil, boš najbrž kje bolj pritegnil, kje malo manj in tako, pač se že to dobro poznaš, da veš, ne, so pa kakšni, ki mi je pa lažji, ok, danes naredim tok pa tok kilometrov, bom šel bolj na easy, zato da bom jutr pač jih naredil tok pa tok več. Pri tebi pa mogoče že tako malo dnevnega počutja, pa mogoče, kot te tudi kolesari okrog tebe malo prsilijo, sploh če greš z njimi voziti, ok, zdaj moram pa tega držati in greš po tem feelingu. Meni je idealno z Gregom trenirati, ker mu zaupam, da tisto, videl sem tudi zale čez zimo, da je to funkcioniralo, tisto, ker je on rekel, smo naredili pa čau, pa glih toliko je boljš, da zmeri fajn trpim. Ja. Ane, to mi super, drgati za unika pa rekel, da ima pa radi številke pa to. Ja. Se imaš ti tudi, sem videl na spletni strani, imaš tudi coaching, ane? Nekaj. Ja. Lej, to malo vše. Duboci trenerja. Ne. Duboci trenerja, ker sam sebe trenirati, uno, da si sam sebe nek plan napisal, pa se tega držal, lej, to je skor. Za moje pojme nogo. Lej, dej ti znar, kakaj, ne vem, pa veš, pa fitting, pa to. To so vse stvari, ki prinesejo, siguran, imajo dolodje. Za ljudi, ki jim to nekaj pomena. Ne? Fitting itak, da se dobro počutaš na bajku. Ampak, recimo, dej tiste, ne vem, koliko se ta trenerstvo ni toliko... Ne vem, daš 50-100 evrov, imaš že dobro ponudbo trenerjev. Ne? Enega si najdi zaradi tega, ker on vid zadevo objektivno. Ti nikoli ne boš pri sebi mogel objektivno določati. Ne? A veš, doskrat je motivacija, pa želja, pa sploh ne veš, da zmatram, pa si. Ne? Pa se mi zdi, da klej je bolj to, ko si rekel, da še jaz malo nadaljujem. Da ne samo to, da te on malo drgač vidi, ampak on tudi ima določen znanje že, ki se ga moraš ti pač naučiti, ne. Jaz vem, se spomnim, takrat sem kar par ene knjig prebral, pa skozi sem gledal YouTube videe in to, da sem se vse naučil, da sem pravilno si izračunil, da tako, pa še to je bil pol trajen error ene dve let, da sem sploh ugotovil, kako je za me najboljš, kaj mi najbolj ustreza, ker ni za vse pač. Tako pa tako deli in bo zate super. Ja, to lahko, da bo enmu, ne bo pa pač... Ja, se zato bo pravim. Tle, če misliš pač tako nekaj več trenirati oziroma bolj sistematično enega dobiti, enega, ki mu zaupaš, pa tako, kak si rekel, prvo, ker prvo ima določen znanje, drugo, ker drugo
objektivno vidi zadeve, kje si. Pa tudi z današnjo metod, pač z današnjo tehnologijo je simpel za spremljati. Po vatih, po pulzu hiter vidiš, kje imaš tekmovalca. In jaz mislim, da je to, če ko se pogovarjajo, kaj se najbolj splača recimo na kolesu, da boš hitrejši. Pismo, trener je zelo pomembna zadeva, če govorimo o temu. Ja, ali pa pejte na proofcycling.com pa si kupite nove broče. To je za nas, ker sam nekaj namontiramo, da smo pa hitrejši. Ja. Ne, sam, kdaj ti pomaga uno motivacija? Jaz sem, da, ok, pustim zdaj obroče, ampak kdaj je dolžje, da si kupaš nove štumfe? Itak. In pol so uni novi štumfi, ki daš prvič gor, si sam, to pa zdaj res dober feeling. To pa zdaj leti. Ne, a ni res tako, ne, pač prav take bedarije za nas kolesarje, daš nekaj novega gor in si, zdaj pa to pa. Na uni prvi, drugi rundi, ki si. Itak, pa feltne. Jaz ti povem, da kad dam tekmovalne feltne gor, da to je, mora biti niti ni toliko razlike, kaj dejansko občitaš. Yeah. A ne, to je, da bi se na motor sedi. A ne, tako si rekel, ali pa štumfe kupaš, ali pa nekaj si kupaš, ali pa, ne vem, pa špegle, pa čelado. Je uno, ki ti da. Valda. Vse je tudi sprej, kaj sva govorila. Bajk mora, kaj ga pogledaš, ti mora biti všeč. Yeah. A ne, ker če ti ne bo všeč, pa je ga ne boš pazil. Ja, na žalost je kar nekaj takih bajkov zdaj lezuni, ki mi niso najbolj všeč. Se mi zdi, da včasih, ki je bil ta nek standarden okvir, da je bilo več bajkov, ki je bilo lepih, a pa ki jih je dobro zgledal, ki zdaj se mi zdi, da imaš, ok, se ne bo šla zdaj mogoče poimensko, ampak so določeni, kar izgleda, ki skropucalo in ni tako pač. Sam prej, ne, recimo vse, če gledaš moj bajk, ne, ta oblika, to je bilo vse parambližen isto. Ja. A ne, zdaj pa to, kaj bi gledal že tam, če gledaš, kaj bi gledal vesolsko ladjo. Ja. Res je, on je nekaj, ki hoče nekaj umetnine delati. Ne? Ja. In pol je pa tako, pa pa vsako očimo je svojega malarja, zdaj pa kaj ti potegne. Ne? Ja, sem, ja, ne, se strinjam, se to dobro je, da je to raznolika izbira, ampak, ja, ne vem, pismo, so določeni, ki, ne vem, določene spletne strani, ki vsaka firma, ki da nekaj novega ven, je to, zdaj pa to ful dobro, ti stret. Ne more biti vsak bajk kar najboljši bajk. Oni ti pa opišajo vsa, pač logično se so plačeni za to, da klikneš ti gor in tako naprej, ne, se vse pač na to foro deluje. Ampak pač ni, ja. Ma jaz tako mislim, le, če kupaš bajk za 12 euro, ali pa 15 euro, ali pa še več, ne, top bajk, je od vsega brenda slab ne bo. Ja. In pol je, kjer ti všeč. Ne, pa sej, jaz mislim, da slabih resni so pa, ko bi rekel, mehne razlike, ki pol naredijo pač kolone. Ko imaš zelo tudi bajke, ki so kilo pa pol težji od enega, pa rečmo, če ima ta performance dost podoben, ne? Pač ni šans, da boš ti s kilo pa pol težjim bajkom isto dober, kukor zunim kaj lažji. Saj, za moje, ok, sej, določeni te, ki so težji, so aero in mogoče, ja, v višjih brzinah bo to boljš, ampak ne vem, za ta kolo, ki zdaj govorim, jaz ne vem, če so sploh letos že, mogoče so en šprint zmagali, vse ostalo so pa na drugih kolesih, ki so, se pravi, kilo pa pol lažji. Ja. In je to tako malo, ne vem, se mi zdi, da kdaj dajo firme nekaj ven, sam zato, da dajo nekaj ven, ne pa, da so nek special improvement naredil, ki, ne vem. Ja, sam se pa je na koncu, v končni fazi trg odloči. Lej, če se bojo prodajali, bojo bojo pa drug let že spet drugačni naredil. Ne, pa se veš, da rekreativci smo vedno taki, da prvo z očmi, to drugo je pa, ki ga primaš v roke. In po moje, jaz zdaj ne vidim rekreativca, ki bo rekel, zdaj pa jaz imel 8 kil pa pol bajk težek, pa dal bom 15 euro za njega. To jaz mislim. Ja, to zdaj dobro rekel, rekreativca. Te rekreativni profi bo pa prebral vse študije in bo tako kupil. Ker bo
1,5 W hitrejši na, ne vem, določeni brzdini. Ja, samo 1,5 W hitrejši proti čemu, ne? A je to tudi te ne, tiste, ki ne si dela... Ne, se važno, da piše 1,5 ali pa 1,5%. Ja, sam ne, tako no, ko se spomnim, ko sem, ok, zdaj tukaj nimam glih koles, ampak ko sem bil v Štacuni, tam praktično vsaka stranka ga prime v roke, ne? In po večini vsaj v Sloveniji grejo do več Štacun. In potem, ko vsak bajk prime v roke, si vsaj približen si zapomne in tudi nekdo, ko se ne voz stok, upase razliko. In če ti vidiš nekaj, ki je pa ful teži, pa to zdaj govoriva kilo pa pol teži z neko top shit opremo, ne? Se pravi, da greš ti pol na un nižji razred, da daš zdaj neko 105-ko gor, ali pa kaj se jim od Ceramakej, ali pa od Kampe, to si pol na bajku, ki ima 9 kil pa pol, to pa za specialko od 23 leta, ne vem, se mi ne zdi. Le, recimo, če gledamo... Ti imaš koliko? 6, 8, 7? Zato pa mene to ja. Ne sprašuje, jaz imam, ne vem, če je 7, ni. Ja, no, pa so zipke težke, veš, ker so klinčer. Ja, no, vidiš. Ta deep wheel. Ne, ampak ja, lej, če kupaš nek bajk, ampak zdaj govoriva mi dva o bajku za 4 urje. 5 jurjev mora biti, a ne, se pravi, ne top, ampak za 5 jurjev, da me jaz vozil 9 kil težak bajk, to, ki imam MTB-ja, to je sorry. Lej, se pravi, je pa tako, lej, na koncu vsak zase odloči, kaj bo vozil. No, a tebi bi lozdal en prodal bajk, rečemo, da imaš 15 jurjev, da v zagonu za kolo, pa imaš pa tam, ne vem, SL7, koliko je, koliko, 7 kil, malče 7 kil, pa imaš pa tam XY kolo, ki isto, rečemo, od top brenda, pa je 8,3, rečemo, s kao zelo podobno opremo, pa run mu, ki je 8,3, pr 45 na uro, boš pr šparu, ne vem, tok pa tok vatov, neki, a bi unga vzel, a bi reč tega vzel SL7. Ne, men bi brat zrihto enega, ki bi bil 6,8 z diski, a ne? Lej, ne, sigurno bi vzel tega SL7, ne? Zaradi tega, ker meni čisto nič ne pomeni tiste 1,5 W, meni važno, da mi bajk zgleda. Če jaz imam kle zadi aerobajk, ki je 7,3,5. Ja, vse to ti govorim. Da, lej, pa koliko ljudi se je pa sposobnih tako realno pelati 45 na uro spredaj, ane, dobro. Sej, zdaj, če si ti v grupi 45 peleš, tudi tistega savinga nimaš, ane. Koliko se jih je pa sposoben pelati, ne vem, 20 minut, 45 po ravnem. Ane, to je vse te številke, to je vse fajn, sam, lej, bajk tega, ki sem ga pogledal, sem rekel, wow, super, ane, lep. Verjetno je tudi hiter. Pa, ker se na tak bajk usedil, če ne drugega, pa ga še bolj pohodil, pa na enega, pa pa je zdaj to. Meni se zdi, da latino. Ja. Zdaj sem šel po litijski. Ne vem, koliko sem imel popreče, okrog 50, se moram na Strava naložiti, ko me prav zanima, ampak... Kaj še z avtom? Ne, ni bilo, od kva kle, kva so fužine, štepce, kva je, no, od tega sem afore, ko sem prišel imen Petrola, pol naprej je šlo praktičen do Micke, ali kva je tam, je šlo skozi 50 in nekar, ja, ta bajk pač, lej, meni se smeji in ko sem ga začel prodajati lan, sem prav uno pismo in zdaj spoh neki orang ne objavljam, da se prodaja, ker bi ga kar odmel. E, to je tako, ker sem se zavne smuče rekel, ne? Ja. Tudi, če bi ga prodajal, bi ga zato prodal, da ga ne prodal, ne? Sej. Ne, sej. Moram ga, ker bi rad zale ene par kolese na trgu, ker bi jih rad sprobil. Ja. In glido nas oblazen mu v navezi z Lovšetom, ker si je naročil glih ta bajk. In bi jaz tudi to rad sprobil. Čak, kaj ima Luše, da ima nekaj novega, sem videl? Luše, ne vem. Po mojo se oslišala pol, če je prodal, kam en je prišel danes gledati mu Pinarellota. Aha, pa kaj, po mojo sem gledal nekaj videl, da ima nekaj novega. Ali nima? Imel je Cannondale za MTB. Ne, specialko sem nekaj. Specialko je naročil si je Cannondale. Aha, ne, pa sem jaz narobe videl. Tako da, sam mogoče bo zdaj nekaj vzel sam zato, da po fliku. Za ta cajt. E, dej mi še nekaj povej. Se pravi, ti imaš power meter? Imam, na specialka imam. Kva imaš pa na števcu nastavljen pol, glede na to, kako se voziš, kako treniraš, imaš po moje malo drugačne funkcije nastavljene, kakor pa en, ki konstantno gleda power meter. Ja, na števcu nimam power meter. Mislim, nimam
Imam zaslon, ki ga lahko vklopim za kakšne intervale, ki kdaj okay. delam, ampak imam recimo samo moč v krogopol. Okay. Tist 3 sekunde, tist minuti, tist minuti. Zbira imaš average... average vate za tist, ko stisnem lep, recimo. Drugačno unmo, osnovanmo zaslonom, pa hitrost, puls, čas, kilometre, to pa to. Kaj pa kadenco? Kadence nimam na temu. Okay. Tam manj, tam, ko imam power, tam manj tudi kadenco. Okay. Že avtomatsko veš, koliko prvi ženom vratov kadenca, se veš. Kadenca je itak tako. Pač, lej, lahko si ti hiter z visoko kadenco ali pa z nizko, a ne, to je pač bolj, jaz nimam prav visoke kadence, tako, saj nasplošno, ne, no. Ok. Pa mi povej, a za konec si še, bi še kaj povedal, ka mava že skor urco pa pol. O, stop cajco že. Tako da, to povej, hiter, a bi še mene. Kaj rad omenil, imaš kakšen sponzorja, kar koli, lahko mot rečeš. Ne, tist ne bom zdaj omenjal, ne, bolj sem hotel to reči, dej vsi, ki se boste s kolesama, ne, dejte uživati. Pa zdaj, tudi če se pripravljate na Franjo, pa da vam je to nek velik cilj sezone, dejte uživati, pa malo bolj sproščeno vse skup. Evo, to je to, uživite na bajku. Pa bodte sproščeni. Jaz moram omeniti, če Velobar je, se pravi, sponsor podcasta, pa tisti, ki se še niste prijavili, pa jde si hit prijaviti na proofcycling.com, jutri gre en mailing ven, bojo nekaj popusti, pa v naslednjem tednu bo še nekaj posebenega, ki bomo v bistvu praktično sam za Slovence pripravili. Tako da ja, ne pozavati prijeti na prvo velorundo, ki mislim, da so danes objavili, da bo 9 in... ne bom, pogledajte si na Velobar Instagramu, ki je v descriptionu. To je to, uživite. Ajde, čau. Čau.